Nelson Mandela je zapisal: "Izobrazba je najmočnejše orožje, ki ga lahko uporabimo, da spremenimo svet." Prebivalci Evropske unije, še zlasti mladi, se tega zelo dobro zavedamo. V afriški državi Niger osnovno šolo obiskuje le dobrih 20 otrok, medtem ko se v Evropi kar 40% mladih lahko pohvali z univerzitetno diplomo. Mlade med študijskim bivanjem v tujini na evropskih partnerskih univerzah finančno in organizacijsko podpira program Erasmus+. V programu je sodelovalo že več kot 4 milijonov mladih, njihove izkušnje pa so zelo pozitivne. Prav izobrazba je pogoj za nadaljni razvoj Evrope in doseganje večje solidarnosti, tolerance, enakosti in sprejemanja ter spoštovanja soevropejcev, ne glede na razlike med nami. V Evropi si že od samega začetka, novembra 1993, prizadevamo za varovanje človekovih pravic, spoštovanje svobode tiska in govora, saj se zavedamo, da lahko le s kritičnim mišljenjem vplivamo na našo prihodnost. Prav tako živimo v veliki skupnosti, ki snema pregrinjala predsodkov, nemerov in pristranosti z misli, ki so bila njihovo zatočišče skozi vse vojne in revolucije v evropski zgodovini. Že Viktor Hugo je govoril o Združenih državah Evrope, v katerih bi vladal mir in humanistični ideali. Danes lahko s ponosom povemo, da smo njegovo vizijo uresničili. Enakopravnost v praksi zadosti pomeni besede šele takrat, ko enakopravnost ne pozna kategorij. Ko nisi enakopraven na podlagi barve kože ali vere ali spola ali finančnega stanja. Ko si enakopraven zgolj in samo zato, ker si človek. Kot člani Evropske unije se vsak dan opominjamo, da je to vse, kar potrebujemo, da sprejemamo ljudi takšne, kot so. Človeškost. Čustva in zdravo pamet, ki nam povedo, da naša naloga ni pripenjanje etiket na ljudi, temveč učenje sposobnosti, s katero znamo te etikete spregledati. Ni važno. Wer ich bin? Ki je si? Or where I'm from? In kam grem?